Eva Terčelj, žal se je pripetilo to, kar se je pripetilo. Kako ste vi videli to situacijo, bomo rekli, kar v nesrečnih 9 vratih? Ja, jaz sem kar jezna, glede na razplet, predvsem zato, ker je bila prvotna odločitev sodnikov na vratih dotik, potem pa naknadno v bistvu sprememba, ampak pač s temi odločitvami sodnikov si nekako nemočen. Nažalost se je razvilo, kot se je. Imela sem res dobro vožnjo, verjamem, da bi znala to še bolj nadgraditi, ker sem se res dobro počutila po tem finalu, ampak tega finala žal ne bo in je kar je. Sezona za vas se je začela izvrstno z drugim mestom na Evropskem prvenstvu, nadaljevanje pa verjetno manj od pričakovanj. Razen seveda svetovni pokal tudi super na zmagovalnih stopničkah. Olimpijske igre in svetovno prvenstvo pa verjetno manj od pričakovanj. Ja, res je, jaz ne vem, nekaj sem poskušala naučiti iz tega, ne vem točno, kaj mi še vse hoče to sporočiti, ampak res v bistvu na obeh največjih tekmovanjih letos podobna odločitev oziroma razplet res ni, sem jezna, nezadovoljna, ampak tako je v športu, vsaj Evropsko prvenstvo mogoče je nekako letošnjo leto mogoče rezultatsko dvigalno, čeprav smo videli oziroma vem, da sem hitra in da še vedno spadam v svetovni vrh. Eva, pred dnevi smo razpredali, da je ta šport, lep šport, veliko dobil s to imenovano VAR sobo, ki pa vam v tem letu ni bila najbolj priljubljena. S kakšno VAR sobo? Ja, ta VAR soba, teli sodniki, ki naknadno gledajo in vse skupaj. Ja, mislim, tekmovalce se ne obremenjujemo, niti ukvarjamo z njim, nažalost pride še takšne situacije, ko se moraš, ko v bistvu so odločitve oziroma ko so na meji situacije, ampak jaz se moram takšnih situacij izogibati in ne želim si, da bi več imela takšnega opravka v prihodnje z njimi.